Lepo pozdravljeni in dobrodošli v sklopu projekta Živela ustvarjalnost, tokrat v virtualni obliki, jaz skladno priporočilom in navodilom NEZ. No, namen projekta Živela ustvarjalnost ostaja skozi vse dve sezoni, torej enak, nespremenjen. Želimo približati fascinacijo in koristnost kreativnega v vsakdanjem življenju. Vse smo pravzaprav prepričali, torej snovalci tega projekta, da je prav kreativnost ena izmed najbolj pomembnejših človeških dejavnosti, sposobnosti samega miselnega procesa in ena zadnje tudi neka odskočna deska za vsakršni družbeni razvoj. No, da bi zaobjeli in seveda za kreativnost nadušili čim širši krog ljudi, je naš projekt sestavljen na način, da pravzaprav vsak kreativec ob enotedenski razstavi ponuja tudi ustvarjalne delavnice, katerih osnovni primarni namen je pravzaprav približati sam proces ustvarjanja. No, poleg tega pa pravzaprav skozi celoten projekt ponujamo tudi različno široko paleto kreativnosti, torej samo v letošnji sezoni smo spoznali, če malo naštejem, torej literaturo, poezijo, glasbeno ustvarjanje, studijsko snemanje, zvočne slike, razbarjanje, tudi oblikovanje bonsajev, torej vse to le v letošnji sezoni. No, danes pa nas bo v svoj svet kreativnosti popeljala Mojca Kamnik, njene zvočne slike nam bodo pravzaprav omogočale, da prisluhnemo njenim mislim. Razstava Mindflow bo v galeriji RAUM, torej Partizanska pod 12, torej Gradec, na ogled od jutri, torej od 10. do 16. oktobra in sicer med 11. do 17. ure. Preden pa predamo besedo naši avtorici, torej Mojci Kamnik, bi seveda želela, da prisluhnete tudi Radu Karlu Podžiju, on je vodja projekta in hkrati tudi kustus vseh teh razstav, ki so si med seboj sila razlike. Torej, Rado Podži, prosim, če poveš vsem, ki nas v tem trenutku spremljajo, kako vidiš tokratno razstavo? No, hvala lepa za besedo, Urška Čeče. Dragi gledalci, kot je Urška že rekla, je prilično razliko vseh razstav je, da so vse razstave dejansko narejene okrog ena obsesija ene osebe. Mojca ima zvoki akustično, mi smo ena likovna situacija, smo rekli, želimo nekaj abstraktnega v enem vizualnem prostoru v mest in je bila ena naloga, ki je bil prilično ni enostavna. Imamo sicer situacija za koronavirus, ki bi v tem primeru celo rekel, nas pomaga, ker je ena razstava, ki rabi velik miru. Tako da, če se pridem med razstavnem obdobja, bo zelo lepo, ker vsak bo najdel tisto kanček lastnega miru, ki lahko razmišlja o tem, ki ponuja Mojca tu. Interesantno toliko, ker smo ja RAUM Arte Utile in delo od Mojca se ja, zelo nasloni, bi rekel, na naše principe delovanja, ker obdela dejansko nekaj, kar je nam trenutno sem en tema. Ampak morda Mojca bolj natančno, odkar se gre vsebine in vi si seveda vabljeni tu, da posluhnete, da vidite in da doživljate, kaj je Mojca pripravila za nas. Mojca. Zdravo. Torej, Mindflow je moja prva razstava, prva zvočna razstava. Imenuje se Mindflow, izhaja pa pravzaprav iz razmišljanj letošnjega leta. Inspiriral me je namreč ta kontrast med tišino, ki je nastala v času karantene, tišino oziroma odsotnostjo določenih zvokov iz okolice, in na drugi strani v bistvu glasnostjo enih mojih razmišljanj. In ta razmišljanje se mi je nekot zdel vredno zapisati, na to tudi posnet, pol pa je v bistvu prišla v ospredje moja igra z orodji audio inženiringa in sem to pol zapakiral v bistvu kot nek miselni proces. Svet namreč doživljamo precej audiatorno, torej vse vizije, vse, kar vidimo, vse, kar se nam zgodi, procesiramo znotraj naše glave in vse misli slišimo. Vprašanje pa je, koliko jim lahko zares prisluhnemo oziroma koliko rdeče niti dejansko potegnemo iz njih. Takda, jaz bi se zahvalil RAUM AU, Urški in Radu, to zelo sta fajn človeka. Vabljeni torej na razstavo od sobote 10. oktobra do 17. oktobra.
To je to. Hvala. Jutri, torej 10. do 16. oktobra in sicer med 11. do 17. ure. Preden pa predamo besedo naši avtorici, torej Mojci Kamnik, seveda želela, da posluhnete tudi na to, kar odločijo, objekta in hkrati tudi kustus vseh teh stav, ki so si med seboj sila razlike. Torej, rado pođi, prosim, če poveš vsem, ki nas v tem trenutku spremljajo, kako vidiš to, kako razstava. Virtualni obliki, jaz se rad odločilo in napredom na EZ. No, namen projekta Živela ustvarjalnost ostaja... Teh razstav je, da so vse razstavljene zgodbe.